Izvolite. Ja, najlepša hvala. Danes sem zelo vesela, da sem danes tukaj med vami, ker tako kot je že povedala, moja fil ruž so v bistvu otroci in podpora otrokom v razvoju. Danes ne bom zelo didaktična, ker hočem biti zelo informativna. Hočem, da danes veliko slišite, pa da si tudi precej stvari zapomnite, tako da bi v bistvu kar začela, ne glede na to, da ljudje še hodijo v dvorano. Tole pa še. A prepoznate tele ljudi? Koga prepoznate? Opro prepoznate, ja. Še koga? Clintona? Drew Barrymore, ja, super. Točno, on ima celo eno pesmico, no da, Smells Like Children. Aha. Še koga? Nixon, ja. A tole gospo v kotu poznate? Spomenik ima v enem ljubljanskem parku v Tivoliju. Kdo se je pa zelo zauzel, da so bile sprejete človekove pravice? A sem slišala Eleanor Roosevelt? Ja. Kaj pa imajo skupnega tile ljudje? Ok, še kaj. Ja, vsi tile tukaj, vključno za Eleanor Roosevelt in tudi za Clintonom, so doživeli v otroštvu zlorabe. Zdaj, človek, ko to vidi, bi mogoče celo rekel, ha, mogoče se pa zlorabe povezujejo z uspehom, če sem sarkastična. A ne, politično popolnoma nekorektna. Dejstvo je, da je zlorab tako veliko, da so med njimi tudi ljudje, ki so zelo uspešni, ki so se po zlorabah pobrali. Rooseveltova je vedla, zakaj ustraja na tem, da hoče, da se sprejmejo človekove pravice. Clinton do afere, ki jo je imel z Moniko, ni govoril, ampak potem je pa spregovoril o svojem očimu. Opra je mehem bolj odprta, pa o teh stvarih govori. Za nalož kažem te ljudi, ker so to ljudje, ki so vse eno iz take težke izkušnje, iz takih težkih izkušenj vse eno išli in so nam lahko pravzaprav tudi vzgled, kako se da kljub zelo težkim izkušnjam v otroštvu ne samo preživeti, ampak tudi živeti in polno živeti. Zdaj, teh zlorab je zelo veliko. WHO, jaz sem drugač zdravnica, a ne, to se pravi, da danes boste poslušali mal več iz tega zdravstvenega vidika. Zlorab je zelo veliko, ena tretjina jih ne pove nikomor. Po svetu WHO ocenjuje, da je 1 bilijon mladoletnih starih med 2 in 17 let, ki so žrtve kakršnega koli nasilja. Številke so ogromne. Tudi poročilo 28 evropskih držav iz leta 2017 je pokazalo, da je 2,5 milijona žensk poročalo o spolnem nasilju pred 15. letom, 44 milijonov je bilo žrtev telesnega nasilja in 55 milijonov psihičnega nasilja. Govorimo o 28 evropskih državah. Potem lahko pogledate tudi statistiko pregona, ne, če pogledate Interpola, ne, v letu 2017 v evropskih državah je bilo 14 tisoč žrtev. Res jih je več, kot si lahko mislimo. Zdaj si pa predstavljamo enega Janeza, ki pride k zdravniku,
Gospod je 40-letni psiholog z magisterijem iz ekonomije, dela v uspešnem podjetju kot kadrovnik, zaposleni ga imajo radi, često rešuje družinske probleme vseh, od čistilke do šefa, srečno je poročen, ima 3-letnega sina Nika, v zadnjih 4 letih pa se je pričel urediti, tako da je zdaj že kar med debelimi, njegov indeks telesne mase je 31, njegov krvni tlak je zelo povišen, 150/90, to on povezuje s stresom v službi in ko vzamemo kri, najdemo tudi povišan holesterol, lipide, pa mejno povišan krvni sladkor. Skratka, tale gospod Janez je zelo ogrožen za možgansko kap, poleg tega, da je debel, da ima mejno sladkorno bolezen. Zdaj, v kakšni družini živi Janez? Janez je poročen za 40-letno oblikovalko, to je Nikova mama, Janezova žena, ona pove, da pač doma je vse ok. Nikac je pa en tak 3-letni deček, rad hod v vrtec, v bistvu ni nič posebnega. In potem, ko se z njim pogovarjate naprej, zvemo, da je ja v službi res precej stresno, jaz se zdaj vozim v 50 km oddaljen kraj, res premalo se gibam, potem pa pridem domov, pa žena očita, da sem pozen. Doma sem znerviran, čeprav bi rad bil več sinom, ob njem često čutim pritisk. Tudi ni mi všeč, kako reagiram ob sinu, zadnjič sem ga udaril po riti, že ko je roka letela, me je bilo sram, počutil sem se grozno, nesprejemljivo. Tega recimo s kom drugim ne bi nikoli naredil. Zakaj nisem sposoben potolažiti svojega otroka, tako kot vsi normalni starši? A vas kaj skrbi? Mogoče bi morali še kaj izvedeti. Janez je kar v stiski, ne? Tudi iz zdravstvenega vidika je Janez zelo ogrožen. A ne? To je visok tlak, to je povišene maščobe, krvni sladkor. Skratka, njega bo zadela kap, če mi v tem hipu ne bomo nekaj naredili, spremenili načina, kako on živi. Janez vam za načinom, kako razlaga, seveda ne, je psiholog, a ne, visoko izobražen, pa tako vam tudi signalizira, da je nekaj zelo narobe, uporablja to osebno govorico in tudi si želi pomoč. To je pa že prvi korak na poti ozdravitve. A ne. Mogoče vas mehen zaskrbi, kaj zdaj s tem lenikcom, ne, še posebej, ker imamo tako temo danes, ampak z dečkom ni nobenih težav v vrtcu, oni so običajna družina, CSD jih ne pozna, edin porodniško je mama urejala pri njih. Potem se pa pogovarjate naprej z Janezom in zveste, da je Janezu zelo težko z Nikom. On bi rad bil dober oče, ampak ne ve kako. Ko sem bil star 10 let, je meni umrl oče. Z mamo sva bila povsem zapuščena od vseh. Oče je bil drugač učitelj fizike in ravnatelj naše šole. Malo pred tem se je pričelo govoriti, da je bil oče pedofil. To ne bi bil tudi povod za samomor. A vas zdaj kaj skrbi? Aha, vedno bolj zaskrbljeni smo, zdaj bomo včas morali začeti delati, ne? Ja, kaj zveste? Zveste pravzaprav, da je Janez utrpel eno težko izgubo očeta, da v bistvu ni smel žalovati za njim, zaradi tega, ker pač to je stigma in samomora in seveda še, če je bil res pedofil. Nespodobno bi bilo tudi reči, da je bilo njemu kot sinu pa hudo, ker je umrl. Medtem, ko so verjetno po vasi govorili, tako kot je uno perje okol letel, da je verjetno že dobil tist, kar je zaslužil. In ta zakopana skrivnost, a ne, očitno terja davk. Kaj zdaj? A se mogoče vprašate, kaj pa če je bil Janez žrtev? Zdaj, zakaj sem dala ta primer? Zato, ko v tem primeru imate veliko teh stvari, ki jih z raziskav vemo, da se potrjujejo. Ena od pomembnih stvari je, da se zavedamo, da so žrtve izpostavljene neustreznemu odgovoru, ki spodbudi občutke krivde, sramu, brez izhodnosti. In to ni ustrezno. Žrtve se že tako počutijo. Zdaj, tudi, ko ste poslušali tole od Janeza, ste mogoče razmišljali, a dej, no, kakšna zgodba, razumem, no, ampak tako hudo pa že ni mogel biti, če pa doštudiral. Pa tudi dobro jim gre v družini, vse imajo vse. Mogoče kdo od vas tudi pomislil, ja, kaj pa čmo zdaj, mislim, vse ne, oče je že mrtv, zato so pa 6 stvari, kaj bomo zdaj?
Mogoče je kdo celo pomislil, še dobro, da tale Janez nika ne zlorablja, ker že poznamo krog nasilja. Mogoče bi vas pa še na nekaj upozorila. Naslov današnjega predavanja je, da se zlorabe zapišejo v možgane in telo. In debelost kot taka, vemo, da je posledica AC, ne vsaka debelost, ampak veliko od njih jih je posledic neugodnih izkušenj iz otroštva. V tem primeru je še nekaj prisotno, na kar bi vas rada upozorila, da zloraba in poročanje o zlorabi ponavadi ne sovpadeta istočasno. Za otroke stare med 6 in 9 let je to med 2 in 3 leti, to se pravi, otroci so že vsaj 2 leti ali pa 3 leta zlorabljani, preden poročajo o tem, da se nekaj dogaja. Za 10 do 12 let je ta interval daljši, 3 do 4 leta, za nekatere je čas razkritja šele v odrasli dobi, za nekatere nikoli. Ena tretjina ljudi jih ne pove nikomor. Gre ta resnica z njimi v grob. Kakršnakol negativna čustvena izkušnja pušča v možganih žrtve neuralni možganski podpis. In to je podpis za večjo ranljivost za internalizacijo težav. Otroci, ki so doživeli izkušnjo nasilja ali pa izkušnjo zlorabe, imajo drugačna subkortikalna mrežja in so bolj dovzetni za negativne čustvene dražljaje. Celo več, ko so pogledali mlade moške, take kot je tale naš Janez, so ugotovili, da težke izkušnje iz otroštva, poleg tega, da privedejo lahko do razvoja depresije, anksioznosti, ampak celo določeni predeli možganov so potem manjši. Vendar pa niso prisotni samo spremembe na nivoju delovanja možganov in povezljivosti možganov, ampak se zviša tudi tveganje za druge bolezni, zlasti za bolezni srca in ožilja. To, ko v ljudski modrosti so rekli, da ti srce poč od žalosti, od hudega, dejansko srce in naš žilni sistem odgovori na take težke izkušnje. Tudi otroci, ki imajo razvojne zaostanke, verjetnost, da imajo razvojni zaostanek, se zelo velikrat izkaže, da imajo zelo veliko teh težkih izkušenj. Jaz delam v Ciriusu z otroki s posebnimi potrebami, ne boste verjeli, koliko je tega med njimi. Tveganje za srčno-žilne bolezni se tudi izjemno zviša. Kako se je začel, kako smo v bistvu zdravniki sploh postali pozorni na to? Začel se je v 90-ih prejšnjega stoletja, ko je bil en starejši zdravnik, on je bil endokrinolog, njega so predvsem zanimali hormoni pa debelost, in tale gospod Vincent Feliti je imel en program za hujšanje. In njega je zanimalo, pa zakaj se te ljudje v mojem programu že začnejo lepo hujšati, ampak pol, ko pa začnejo res fajn zgubljati težo, pa pa kar naenkrat grejo ven iz programa. In ga je zanimalo, pa kaj se to dogaja, ne samo, da grejo ven iz programa, še celo dodatno težo pol kasneje pridobijo. In je enkrat po naključju eno od teh gospa vprašal, namesto da bi vprašal, koliko ste bili stari, ko ste bili prvič spolno aktivni, ker so ga zanimali tudi hormoni, je vprašal, koliko ste tehtali, ko ste bili prvič spolno aktivni. In gospa je rekla 40 funtov, to je približno 20 kil. Nisem razumel, pa kako, mislim, zato je ponovo vprašanje, odgovorila je enako in izbruhnila v jok. Bilo je, ko sem bila stara 4 leta z očetom in takrat se je zdravnik Feliti zavedel, kaj je odgovor v resnici pomenil. Temu danes rečemo AC, težke, neugodne izkušnje v otroštvu. Ta študija, ki so jo naredili na Kaiser Permanente, je zelo znana kot AC študija in gre za raziskavo o zanemarjanju in zlorabi otrok ter posledicah za zdravje in kakovost življenja. To je v bistvu bilo prek 17.000 anketiranih, ki se jih je sledilo in se jih še vedno sledi. Rezultat tega je tale piramida. Vidite, tukaj na tretji stopnički so težke izkušnje od otroštva, ki vodijo v spremenjen razvoj, ki vodijo v posledično v spremenjeno socialno, čustveno in kognitivno delovanje,
lahko pride do tega, da se posvoji tvegana vedenja, kar vodi v bolezni in oškodovanost in tudi prezgodno smrt. Spodaj pod temi težkimi izkušnjami sta še dva temelja te piramide, socialne razmere in tudi recimo historična travma. Dokler v Sloveniji ne bomo pokopali vseh naših mrtvih, a ne, imamo mi tole stopnico precej slabo zastavljeno. Zdaj pa noče. Aha, manj kakšnega računalničarja, da mi to pomaga. Kar zmrzno je, zgleda, da je tako... Aha, zdaj pa je skočilo. Aha, počasne računalnike, ok. Zdaj ti kumulativni učinki teh težkih izkušenj v otroštvu, a ne več, ko jih imate, večje je tveganje, da se bo kaj od tega realiziralo, imajo pa tveganje za zdravje, zlasti za debelost, sladkorno bolezen, tako tipa 1 kot tipa 2, za srčno-žilni bolezni, za rak, za možgansko kap, za kronično obstruktivno pljučno bolezen, zlome in poškodbe, za depresijo in poskuse samomora. Več, ko je teh težkih izkušenj, večja je verjetnost za razvoj tveganih vedenj, to se pravi uporabo in zlorabo alkohola, cigaret in drugih drog, ter seveda življenjski potencial in uspeh, nižje dosežena izobrazba, nižji akademski uspeh, večja odsotnost dela in tveganje tudi, kar se tiče zaposlitve. Kakšno vlogo imajo pri tem možgani ali pa celo posamični nevroni? Ja, danes vemo, da kar precejšno, ker če bi vam rekla, kakšna je glavna razlika med otroškimi pa odraslimi možgani? Ja, seveda, velikost je pomembna. Ampak predvsem gre tukaj za različen način delovanja. V otroštvu namreč, to je z razlogom obdobje, ko se z otroki veliko ukvarjamo, jih damo v šole, zaradi tega, ker so to kritična obdobja, ko so otroci zelo dostopni za vplive iz okolja. A ne? To se pravi, v tem obdobju se stvari naučijo hitreje, lažje, boljše, z manjšim vložkom energije. Seveda so pa zaradi tega tudi zelo ranljivi, zaradi tega so zelo dostopni ne samo za dobre učinke, ampak tudi za slabe učinke. Vidite, da v bistvu spremembe v možganih a ne potekajo praktično do 20 let. Vidite, da določene strukture v možganih so sicer res že zelo formirane, recimo pri 5 letih. Ta barva, a ne, bolj ko je modro-violična, bolj je v bistvu to podobno delovanju odraslih možganov, skratka je tam predel, kritično obdobje za razvoj tistega predela se je že zaprlo in kateri predeli so recimo v starosti 5 let. Tole je predel za gibanje. To se pravi, otroci med 5. in 7. letom dobijo odrasle gibalne vzorce, ki jih kasneje spreminjajo samo še, če kaj trenirajo. Res je sicer, da potem pridobijo na momentu, a ne, ker telo zraste, a ne, na mišični moči, ampak kar se pa tiče kakovosti gibanja, ne, je pa to. Vidite, da zelo velik del predelov možganov je pa še zelo aktiven, podvržen spremembam. A ne? In tam v starosti 20 let imate še zmeri predele, ki so zeleni, aktivni, a ne? Ta zadnji dozorijo te čelni režnji. Tale predel tukaj le noter, a ne? Tukaj je pa predel za spomin in učenje, a ne? Hipokampus, tam pa nevroni lahko nastajajo na novo, tudi če pri odraslih, ampak ne tako zelo radi, kot so v otroštvu, pa govorna zanka se tukaj le začne. Skratka, določeni predeli možganov a ne, so zelo še plastični, so zelo dovzetni za vplive iz okolja, tako dobre kot slabe. Ta kritična obdobja pomenijo tudi odprto za spremembo. In ja, seveda, vedno imamo nekaj je genetika, nekaj človek prinese na svet, mimo genetike ne moremo. A ne? Genetika nas pomembno določa, ni pa naša usoda. Samo kombinacija vsega tega, a ne, to pa potem določa, kdo smo mi. A ne? Vpliv okolja izjemno pomemben. A ne? Včasih ljudje sprašujejo, ja, koliko procentov genetika, koliko procentov okolje. Tega v bistvu ne maramo. A ne? Zaradi tega, ker sicer neke številke celo obstajajo in krožijo tudi v znanstveni literaturi, ampak v bistvu pa niso smotrne za uporabo. Skratka, vemo, da oboje vpliva na razvoj možganov, imate pa zraven še epigenetiko, to je pa kufor vaših babic, a ne, pa dedkov, ki ga voste za sabo, a ne, je pa tudi pomemben, kaj se je z njimi dogajalo.
A ne? Zdaj, v tistem kufru noter je lahko kaj lepega, ne? Lahko so srebrne žlice, ne? Lahko so pa kakšni pošvendrani čevlje ali pa mogoče celo kakšno koncentracijsko taborišče. Ne? Je pomembno, kaj so vaše babice pa dedki imeli v kufru. Kar se tiče z vidika možganov, a ne, je najhujše nasilje za možgane pravzaprav zanemarjanje. Ljudje imajo občutek, a ne, da je mogoče nasilje, a ne, to se pravi, to fizično nasilje ali pa spolno nasilje najhujše. Z vidika možganov je še hujše zanemarjanje. In danes, danes je v porastu. V Ameriki 9-10% otrok trpi za zanemarjanjem. Zdaj se pa vi samo spomnite, pravzaprav, kaj se dogaja tudi z našimi otroci. Ali so morda vedensko zanemarjeni? Kje in kako preživljajo svoj prosti čas? Koliko časa smo mi z njimi? Kako imaš najbolj mir pred otrokom? In kdaj mu že porinaš elektronsko varuško za to, da imaš ti mir? Zanemarjanje je v porastu. A ne? Vedensko zanemarjanje je tudi to, če otrok po 4 ure na dan v svoji sobi čepi za katerimkoli ekranom. A ne? On ni deležen ustrezne interakcije z ljudmi. Na kaj v možganih tudi zares vplivajo te neugodne izkušnje? So določene strukture, a ne, ki spremenijo svoje delovanje. Zdaj, tale čelni režen, tega poznate, ta tudi ta zadnji dozori, a ne, to je tukaj le spredaj, a ne, tukaj doma so izvršilne funkcije, nadzor, a ne, delovanje tega čelnega režna se spremeni. Spremeni se delovanje amigdale, amigdala je tak center za strah, a ne, lahko je preveč reaktivna, lahko se pa čisto si sklop, a ne? Lahko si popolnoma neustrašen, lahko si pa na kratki zažigalni vrvci, če si predstavljate. Hipokampus, a ne, učenje je absolutno nadstandard, takrat, ko so možgani zaposleni s tem, da rešujejo urgentne situacije, ko gre za preživetje, takrat ne pride do učenja pa nekih akademskih spretnosti. Pozabite, to je v drugem planu. A ne. Cingulatna skorja, tole je to, ta predel, a ne, to je predel za emocije, učenje, spomin, tudi spremenjeno, a ne. Delovanje stresne osi, a ne, tako imenovana os hipotalamus hipofiza nad ledvičnici, a ne, veste, da lahko je hiperreaktivna, a ne, lahko se pa v dolgotrajnem ali pa zelo močnem stresu pa izprazni, a ne, pa vodi potem lahko tudi v tak adrenalni zlom, a ne, verjetno ste slišali za izgorelost, a ne, ampak izgorelost zajame cel spekter. A ne. In potem seveda spremenjeno delovanje tudi recimo locus ceruleusa, to je pa predel za vzburjanje, za stres, a ne, in spremenjeno delovanje tudi na nivoju malih možganov, tle gre predvsem za koordinacijo pa za fluentnost mišljenja, za to, kako vi zmorete tudi bolj kompleksne naloge, tudi kognitivne, izvrševati. Nekatere, zdaj za nalož pokažem tole sliko, ker imajo včasih ljudje občutek, da so stvari vedno samo, da se oduzame, ampak ni res. Ne? Pri ljudeh, ki so izkusili to težke izkušnje v otroštvu, se spremeni povezljivost, način, to zapravo ne samo posamične strukture, ampak tudi način, kako so možgani med sabo povezani. A ne? In če ni zloraba, ne vidite, da so možgani zelo dobro povezani, a ne, ta cingulatni del skorje, to je tam, kjer so emocije, tam, kjer je regulacija impulzov, a ne, emocije, čustva, to je za nas toliko zelo pomembno, a ne, da je to povezan z vsemi predeli možganov, a ne. Pri teh, ki so bili zlorabljeni, ni tako, a ne, vidite, da je v bistvu povezljivost zelo slaba. Hkrati pa vidite, ker to so te, ki niso bili zlorabljeni, to so te, ki so bili zlorabljeni. Skratka, v tem primeru je manj teh povezav. Med tem, ko na tem nivoju, to je pa predel, ki je pa doma zaznave emocij, pa samega sebe, tukaj je doma tudi egocentrizem. Kako je pa to povezano? Super je povezan, po celih možganih, pri teh, ki so zlorabljeni, ne toliko zlo. Kakšno je dovzetnost za odvišniško vedenje? Pri teh, ki niso bili zlorabljeni, slaba povezljivost, pri teh, ki so bili zlorabljeni, v povsod razpredeno. Skratka, za tako izkušnjo se možgani prilagodijo in spremenijo način delovanja. A ne? To potegne za sabo vse stvari, ki so potem zvezane z vedenjem in se potem tudi manifestirajo v tvojem zdravstvenem slogu.
Aha, zdaj bo pa spet mal dalj časa rabil. Sej bo. Še tega bom poskusila? Ne. Slabo povezano. Aha, ja, vidite, vi morate biti zraven, ne pa jaz. Jaz ga zgleda čustveno v stisko spravljam, tale računalnik. V bistvu celo vemo, kateri nevroni so tisti, ki so zelo pomembni. Ne, mogoče ste slišali za te fonekonomoneurone. To so eni veliki nevroni, poznajo jih tudi sloni, skratka poznajo jih te družabne živali, ki so tudi zelo inteligentne, če hočete, a ne, pa za katere je zelo pomembno življenje v skupnosti. In fonekonomoneuroni so ti nevroni, ki so zadolženi tudi za empatijo. A ne. To so ene take velike cilindrične celice, ki pa nastanejo šele po rojstvu in so ključne za socialno mrežje, za kognicijo, za procesiranje emocij, za spomin, za intuicijo, skratka gre za eno tako zelo kompleksno delovanje. Poleg njih imamo še ene nevrone, ker nevroni se med sabo razlikujejo in imamo te galaninske nevrone, ker jih je pa zelo malo v možganih. 1 na 2000 nevronov je galaninski nevron in delujejo kot en dirigent. To so pa nevroni, ki pa postanejo blazno aktivni po rojstvu. Takrat, ko imaš svoje mladiče, to se pravi za starše, za starševsko vedenje. Zdaj, kakšno je starševsko vedenje? Kakšni smo kot starši? Zaščitniški? A ste mogoče poznali, ali pa tako bom jaz povedala, jaz preden sem postala mama, jaz sem bila zelo divjaška, pa tako, sem bila bolj na rsk. Potem mi je pa dejansko starševstvo zmehčalo. A ste to opazili? Pri mamicah se to ponavadi kar vidi, tudi fizično se zmehčajo, fizično postanejo mehen bolj obložene, mehke, a ne, tudi vedenje se spremeni. No, zato to povzročijo tudi ti galaninski nevroni, ki se nahajajo v enem zelo mičkenem predelu, tako za furnikula velikem v možganih, ob predelu hipotalamusa. Ampak te galaninski nevroni so pa razpredeni po celih možganih, ki so blazno pomembni, ne? Ker v bistvu, če mi hočemo poskrbeti za prihodnost, mi moramo skrbeti za svoje otroke in mi moramo naše otroke dobro vzgojiti, a ne? Dobro jim moramo pomagati, da dobro zrastejo, a ne? In galaninski nevroni to omogočajo. A ne? In celice, to se pravi nevroni po možganih, imajo tudi galaninske receptorje. In ti galaninski receptorji so pa zelo zanimivi, ker pa sodelujejo pri srčno-žilnem nadzoru, pri uravnavanju čustev, pri prepoznavi bolečine, a ne? In seveda pri starševskem vedenju. Zdaj pa to je pa ena študija, ki je pa pokazala, da pravzaprav težke izkušnje v otroštvu pri otrocih spremenijo izraznost galaninskih receptorjev za starševsko vedenje. Kasnejše težke izkušnje, to se pravi, če imaš pa odrasle možgane, pa to vpliva na galaninske receptorje tipa 2 in 3. To se pravi, ti imaš težko izkušnjo v otroštvu. Kakšen starš boš? Ja. Ok, ne velja za vse, se veste, statistika je strašna, ne? To se pravi, ne moreš iz stotih reči točno za tega, kakšen bo, ampak statistika kaže, da dejansko te težke izkušnje spremenijo izraznost teh galaninskih receptorjev. Spremenijo, kako se potem ti vedeš kot starš. Zdaj, tole je področje in če imaš to področje teh galaninskih nevronov okvarjeno, drugačno kot pri večini, a ne, ker večina bi si človek mislil, a ne, da lepo poskrbi za otroke, a ne, potem je to vedenje tako, da zanemarjaš mladiče, da se agresivno vedeš do njih, da nimaš negovalnega vedenja, skratka spremenjeno je delovanje tega. Če se tako vedeš napram svojim mladičem, imajo paradoksalno, ali pa ni paradoksalno, tvoje otroci potem tudi spremenjeno izraznost teh galaninskih receptorjev. Skratka, ne podeduje se samo genetika, dejansko se tudi vedenje podeduje, ampak tudi skozi te biokemične spremembe. Zdaj imamo pa tlele 12-letno dekeljca,
hotel še s razred, prej je rada hodila v šolo, zdaj pa noče več v šolo, pogosto je sama, ne želi govoriti s prijateljcem, je tudi shujšala, a otroc shujšajo. Praviloma ne, ne, mali otroci ves čas pridobivajo na teži, zato ker rastejo. To se pravi, 12-letna deklica verjetno še ni v tistem zagonu pubertete, a ne, da bi, ampak tudi kadar so v zagonu pubertete, se lahko zgledajo bolj suhe, ampak kilaža gre pa gor. A ne. Če vam gre kilaža dol, pri otrocih, manjši, ki so otroci, je nekaj zelo, zelo narobe. Na njenem profilu, zdaj na Facebooku, zato, ko ga vi uporabljate, ne zato, ko bi ga otroci to kradi uporabljali, otroci uporabljajo druge spletne strani, ampak pač vi ste opazili, da je na Facebooku nekaj njenih sličenih selfijev, na slikah pa ni videti modric. Zdaj, učiteljica je tiho, ne ve čisto dobro, kaj bi, poskuša stopiti v stik z deklico, vendar je deklica že prej ni zaupala, ker je itak bila bolj introvertirana, težko vzpostavlja stik z njo. Oče pa en tak ogromen, grob možak, ki spotoma sreča učiteljico na spredaj pred šolo, a ne, in jo nadere, ki ga ona vpraša, kako pa je, kaj doma. Ja, brigite se zase, malo imamo krizi doma, ampak mi smo v redu. Kako ste pa kaj vi? A ste vi v redu? Potem srečate še mamo, ko ima modrico pod očesom in na desni podlahti in ona vam reče, ne, nič ni, malo sem se butala tam v vrata. Zdaj iz raziskav vemo, da obstajajo isti družinski dejavniki za telesno kot spolno zlorabo, ne znamo pa predvideti, kdo bo žrtev za eno ali in drugo. Ena prospektivna raziskava pa je pokazala, da otroci, ki so bile žrtve fizičnega nasilja, vendarle niso bili tudi spolno zlorabljeni. Je bilo pa težko prepoznati, kdo je spadal v kakšno skupino. Vsekakor je v takem primeru potrebna večja pozornost in nekaj je zelo pomembno. A ne? Preden razpihnete perje čez celo vas, a ne? Je treba zgraditi odnos z otrokom. A ne? Otrok zaupanje se zelo hitro izgubi, zelo težko ga je pridobiti. Morate vedeti, da mogoče imate vse en zaupanje staršev, vsaj enega od staršev. Morate vedeti, da lahko daste opozorilo povzročitelju zlorabe, lahko mogoče obtožite napačnega, imate morda celo upravka za forenzičnim materialom in seveda, ker gre za tako pomembno nalogo, morate upravičiti tudi zaupanje družbe, ki vam je dala v bistvu poverilnico, da to počnete, kar počnete. Se mogoče pa tole mene testira, koliko je moja stresna os odzivna, če sem kaj v stresu, ker neha. Se sam, da v te gor prišli, bo začel delati. Ne ve. Ne ve, mogoče bi res moral biti le zraven mene. Zdaj tudi, kar se tiče storilcev, se dobro zavedati, ne, da je v petno, da je skoraj v večini primerov je storilec nekdo, ki ga otrok pozna. Lahko je član otrokove ožje širše družine ali pa nekdo, ki ga otrok pozna in mu tudi zaupa. A ne. Že prej smo slišali, ne, zelo pomembno, otroci mlajši, ki so, večja je verjetnost, da bodo žrtvovali svojo integriteto za enega od odraslih, od katerega so odvisni, ki ga imajo tudi radi, ne? Ne glede na to, kaj tisto odraslo z njimi počne. Spolna zloraba otroka je vseeno redko povezana s fizičnim nasiljem, ampak spolno nasilje pa ni samo spolni odnos. Spletno nasilje je pa sploh nekaj novežga in starši niti ne vedo zanj. Zdaj, če vam povem še dodatno informacijo, da pač ta oče izhaja iz družine, kjer je bilo 5 otrok, njegov oče bil alkoholik, znan vaški nasilnež, ki je umrl, ko je bil dečkov oče star 5 let v nasilnem pretepu, a to kaj spremeni vaše ravnanje. Točno to, ne, hvala, ne, ne, to se pravi, a veste, tudi vsi te predsodki, ki jih imamo, a ne, je tudi fajn vedeti, kje so moji predsodki, ker nobeden od nas ni brez predsodkov. Sam fajn je vedeti, kje so moji predsodki, pa jih ne vnašati v profesionalne odnose, a ne. To ljudje včasih pozabijo, ker ljudje mislijo, moram biti jaz kot pravi profesionalc brez predsodkov, to ni realno. To ni realno. Vsi jih imamo, ampak je pa fajn jih poznati.
Zdaj, ta oče ne tle vseena, ne vemo, da krog nasilja, nasilje poraja nasilje, če ste bili zlorabljeni ali pa zanemarjeni v otroštvu, potem imate višjo verjetnost, da boste kot mladoletnik prestopnik za 59% v odrasli dobi, da boste naredili kakšen prestopek 28%, za res nasilen prestopek pa kar za 1/3 zvišeno. Tisto, kar vidite, tole so kontrole, ki niso imele težkih izkušenj v otroštvu, ampak boste videli, da žrtve spolnih zlorab praviloma ne postanejo storilci. Vidite, oni so pod to običajno krivuljo. Medtem, ko največkrat pa pač žrtv postane storilec, a ne, to velja za telesno nasilje, za zanemarjanje in za kombinacijo. A ne. Ne vem, mehem bom počakala, počakamo, da vidimo, je res samo telesna prisotnost tista. Joj. Ne vem. Ne morem verjeti. To se dogaja včasih v znanstvenih študijah, ne? Da v bistvu dobite korelacijo dveh dogodkov in jih potem začneš zmotno povezvati kot kar vzročne. Ne? Tako da... zdaj tukaj bi vas spomnila v bistvu na tole, na sodobne tehnologije. A ne? Oziroma, še prej vas moram na to spomniti, ker je v naši pediatrični reviji Jama, a ne, je bilo prav opozorjeno, ne, da včasih so ljudje zavedeni, a ne, in v bistvu se jim zasmili ta, ki je postal storilec, a ne, nesrečnik se v resnici tudi on bil enkrat žrtu in ga v bistvu opravičujejo. To je v bistvu prav en članek na to temo, a ne. Da naj nas ne zavede, da bi opravičeval nasilje. Čeprav se to včasih v praksi prav to dogaja. Tako da tega se je tudi dobro zavedati. No? Kaj bomo pa zdaj s tem spletnim nasiljem? Ne, seveda tega spleta je ogromno. Zdaj, mičkeni otročki so izpostavljeni ekranom iz strani staršev že zelo zgodi. To so ponavadi ta prve fotke, ki jih starši delijo po socialnih omrežjih, po možnosti že iz porodnišnice ven. Še vsega krvavega pa pomazanega otročka. Ste dobili verjetno od kakšnega prijatelja že tako sliko. Kako je tle za GDPR-jem? Rajš ne gremo v to, ne? Tudi v zadnjem času so v Ameriki blazno popularni vozički z tabelcami. Zato, da dojenček lahko že gleda tabelco. Zdaj, to je vse zelo sporno, ne? Ker otroci dejansko za svoj razvoj potrebujejo živega človeka, potrebujejo stik, potrebujejo analogne izkušnje. A ne? Se starši tega zelo pogosto niti ne zavedajo. Tlele vam bom pokazala to študijo PISA. Zdaj, PISA teste verjetno poznate, to naredijo v šoli, preizkus recimo znanja matematike, slovenščine, tujega jezika, potem se pa izbere še eno področje in v letu 2016 objavljena PISA so izbrali področje sodobne elektronke. A ne? Kar jih je pa zanimalo, koliko je interneta, koliko se to uporablja. In zdaj tlele boste videli, Slovenija je na zelo visokem mestu, kar se tiče dostopnosti interneta doma. Zdaj vi verjetno ne vidite, ampak je recimo Danska, Irska, Finska, Hong Kong, Nizozemska, Švica, polje pa Švedska pa Slovenija, po pokritosti interneta. Skratka, pri nas vsi otroci, ne glede na socialni status, dostopajo v 98% do interneta doma. Tole, koliko časa preživijo na spletu, tole so ure, ki jih preživijo na spletu čez vikend in Slovenci pridejo semle, to je 120 minut preko vikenda na dan. Na vrhu vidite, da obstajajo tudi slabši narodi, potem koliko časa preživijo na spletu, Danska, potem Norveška, Hong Kong, Islandija, skratka,
ne preživijo največ časa naši otroci, vendar pa je v Sloveniji razkorak med otroki, kako uporabljajo splet, pa zelo povezan z tem, v kakšnem socioekonomskem statusu se nahajajo njihovi starši. In sicer tisti iz boljšega, iz privilegiranega okolja, če hoče, oni uporabljajo IT za pridobivanje novih informacij in znanj, med tem, ko ti iz socialno deprivilegiranih, pa za klepetanje, pa igranje igrc. Skratka, tle je tudi zelo pomembno, kako ti uporabljaš splet. A ne? In tukaj imamo pa v Sloveniji problem, ker je pa ta razkorak pa med največjimi. Zdaj, sodobna tehnologija brez dvoma vpliva na nas, a ne? Učinki so lahko pozitivni, a ne? Za sodobno tehnologijo, a ne, se lahko ogromno stvari naučimo, koliko od nas uporablja računalnik v službi 8 ur. Jaz moram, ker sem zdravnik, jaz sem unak bulam v ekran, zato ker moram, ker me drugače zavarovalnica ne plača, čeprav bi rajč gledala pacientom v oči. Ja? Skratka, mi imamo sistem tako naštiman, da v bistvu moramo, vsi smo odvisni od sodobnih tehnologij, nismo pa vsi zasvojeni. Lahko se tudi za sodobno tehnologijo se zelo veliko stvari da naučiti, a ne? V rehabilitaciji mi uporabljamo računalnik, zaradi tega, ker računalnik je super učitelj, to je edini, ki je toliko potrpežljiv, da tisočkrat narediš eno stvar in pol, ko jo izmojstriš, pol se šele lahko premakneš v naslednji level. To ni noben človek toliko potrpežljiv, kot računalnik. A ne? Lahko ima tudi zelo močen motivacij cijske učinke, a ne uporaba sodobne tehnologije, za motivacijo jih uporabljamo. Ja, lahko pa ob tem seveda pride tudi do negativnih učinkov. Eden najmočnejših iz zdravstvenega vidika je recimo zasedenost. A ne. Otroci se manj igrajo, manj spijo, bolj so debeli, povezano je z odvisnostjo, tudi z nasiljem, pa z kardiometabolnimi učinki. Zdaj, pri spletu ali pa pri igrcah, pri uporabi sodobnih tehnologij je treba vedeti, da so tako narejene, da te zasvojijo. Zato, ker uporabljajo tudi načine, kot se uporabljajo pri igrah na srečo. A ne? V bistvu takojšnja nagrada, takojšnja gratifikacija, v bistvu te prav povede v to, da še ostaneš, da bi še dobil še en life, še eno nagrado več. Hkrati je še tako narejen, da je v bistvu ta teorija bližnjega razvoja, da ni pretežko, da bi se okoli obrnil pa rekel, to je pretežko, tega ne zmorem, ampak da je glih mečkana nad tistim, kar že znaš. Skratka, super za to, da ostaneš za ekranom in da uporabljaš naprej. Problem pri teh sodobnih tehnologijah je, tle niso otroci nič krivi, a ne, da v bistvu so narejene tako, da ciljajo na točno določene osebnostne lastnosti, ki jih pa imamo. A ne. In mi tudi izbiramo uporabo sodobne tehnologije glede na to, kdo smo mi. A ne? Veste, da recimo moški igrajo bolj streljačine, punce ali pa ženske imamo rajš razna socialna omrežja. A ne? To je zato, ker je to narejen z namenom, da targetira točno določeno grupo. A ne? In to je najhitreje rastoča industrija. Ta ima porast med 10% in 20% dobička vsako leto. To govorimo o milijardah. To je narejen tako, da hočete igrati, da hočete ostati za ekranom. Problem tega je, ker so v bistvu te profili, kdo bo izbral določeno aplikacijo, so zelo natančno določeni, a ne? In pravzaprav ti izbere zato, ker tak si, potem pa ta igrca to v tebi še stopnjuje, a ne? Še razvija. Zdaj, problem pri gamerjih je, veste, da konc leta 2018 je bila vsem sprejeta v klasifikacijo bolezni, tudi odvisnost od igranja igrc, a ne? Zdaj, to so gamerji, to so včasih bile te video igrce, to je dejansko je v porastu. Je pa treba vedeti, da je to pač en manjši segment te uporabe sodobnih tehnologij. A ne? Pri čemer je pa vsem treba vedeti, da ti gamerji, a ne, imajo pa skoraj do 1/3, jih ima pa resne simptome zasvojenosti. Kdo pa je bolj podvržen za uporabo, za takšen način uporabe sodobne tehnologije? Pa smo spet pa bolj ranili populaciji, a veste, danes se bomo srečevali v bistvu skozi celo predavanje, boste videli, a ne, da je to, da prav ranljiva populacija je tista, ki je najbolj dovzetna za vse vrste zlorab, a ne, tudi za te spletne zlorabe, a ne.
Zdaj vidite tudi, ne, da pač rajši, ne, in tudi izbirajo in so tudi potem razvijajo odvisnost, ne, te, ki imajo ADHD, ki imajo že v osnovi zasnove za anksioznost, depresijo in ki se sovražno vedejo. Zelo problematično je to, če igranje igrc pri otrocih izpolnjuje njihove psihološke potrebe. A ne? Če ti doma res nimaš okolja, kjer bi lahko dobil občutek kompetentnosti na drugih nivojih in ti edino to nudijo igrce, a ne? Potem imamo problem. Ravno tako, občutek avtonomije, a ne? Če ti ga da samo igranje igrc, potem imaš problem. A ne? In seveda potem še vključenost, občutek povezanosti, a ne? Te socialne interakcije, a ne? Če to poteka samo na spletu, imaš ravno tako težavo. Zdaj, tukaj je tudi problem, ker ne vemo, kaj je bilo prej, kura ali jajc. A ne? Vemo, da v bistvu, recimo tisti, ki imajo agresivnejšo kognicijo pa vedenje, pa že a priori čustvene težave, bolj nagnjeni k depresiji, hiperaktivnosti, motnjam pozornosti, tisti rajši igrajo videoigrce. Potem igre uničevanja, a ne? To bolj pogosto izbirajo tisti ljudje, ki imajo več lastnosti zanemarjanja, brezvestnosti, lenobe. Akcijske, streljačine, to so ljudje, ki po pravilu imajo manjšo odprtost, pa prijaznost, so bolj ekstrovertni, ampak tudi visok neuroticizem. A ne? Zdaj, spol, a ne? Streljačine, akcijske igre, to praviloma rajši moški izbirajo, starejši rajši izbirajo sestavljanke pa razne simulacije, gibalne plesne igrce, vi to rajši izbirajo tisti, ki so bolj ekstrovertirani, živahni, ambiciozni. Skratka, ne vemo, kaj je bilo prej, sigurno, a ne, da pa je povezava med tem. Nasilje, vedenjska agresija, res je, da dejansko je tega nasilja zdaj več, kot ga je bilo tudi na televiziji, tudi pri igrcah, a ne, če je leta 97 60% TV programov vsebovalo nasilje, a ne, v letu 2010, a ne, do 94% je vsebovalo nasilje. Zdaj, meta analize so vsem pokazale, ko včasih kakšen reče, ja, naš je pa tako nasilen zaradi tega, ko te igrce igra, zihar je zato nasilen. Ja, ni čistko, a ne, meta analize so pokazale, da se tako lahko v bistvu razloži samo 1% variance, kar je populacijsko v bistvu nerelevantno. Obstaja pa povezavo med izpostavljenostjo nasilju pa nesocialnim vedenjem. A ne. Pravo vprašanje je, zakaj je otrok izbral tako igro? In ja, take igrce se povezujejo z družinskim nasiljem, z zlorabami, z odvisnostjo in tudi z revščino. A ne. To se pravi, a ne, zavedati se, da smo spet pri tem, kdo je ranljiv za to. Zakaj, pravo vprašanje, zakaj izbirajo ljudje takšen način preživljanja časa, zakaj izbirajo takšne zabave. Zasvojeno seveda je problem, a ne, 2% mladih je zasvojenih spletom, do te mere, a ne, da to vpliva na življenje, 10-20% je pa teh ranljivih uporabnikov, a ne, in ta ranljivost za zlorabe. Dejansko je spremenjen ta tok okrog dopamina, a ne, tole so področja, ki jih spremeni zasvojenost, a ne, tudi pri igranju teh računalniških igrc, video igrc, a ne, in vidite, da imate spet imate spremenjene te dolge povezave, a ne, dolge nevrone, a ne, spet imate čelni reženj. Tukaj imate tudi ta nukleus accumbens, to je to jedrce za odvisnost, a ne, ampak spet imate talamus, spet imate recimo tudi, a ne, male možgane. Skratka, zelo podoben vzorc vidite, kakor ste ga videli tudi pri tistih, pri izkušnjah nasilja. Zdaj vidimo, da se spremeni povezava v možganih, to se pravi ne samo področje možganov, ampak tudi načini, kako so povezani, a ne, in spet so prizadete te dolge, daljnosežne povezave, a ne, to smo pa spet pri teh dolgih nevronih, a ne, te, ki ne bi bili ključni za empatijo, za socialno mreženje, za to, da pač delujemo kot skupnost. Zdaj, lahko seveda mi uporabimo računalnik tudi za točno določeno nalogo, a ne, pa bomo nekaj zelo dobrega naredili z njim, a ne, in zdaj mogoče veste, da tisti vojaki v Afganistanu, a ne, ko so te Američani, ko so pogledali, kdo je imel višje preživetje so imeli tisti, ki so zelo radi igrali Nintendo, ne.
To se pravi, ja, kadar pridete do tega nivoja, a ne, seveda hitre streljačine ti izboljšajo reakcijski čas, lahko ti tudi izboljšajo pozornost, a ne, dejansko si ti usposobljen za tega novega vojaka. A ne? Ampak seveda, a mi hočemo za naše otroke, da bodo ti novodobni vojaki, ali bi mi radi, da bi bili naši otroci mogoče timski igralci, ki bodo pisali pesmi, ki bodo odkrivali nove stvari, ne vem, ne? Pač tukaj se moramo odločiti. Recimo tudi vidna pozornost, ne, mi v rehabilitaciji uporabljamo računalnik, ne, da se v bistvu celo strenirati, tudi slabovidnost ni tako problematična. Skratka, računalnik je zelo dober učitelj, ampak lahko te uči uporabnih, dobrih stvari, lahko te pa uči tudi stvari, ki ti pa kasneje ne bodo prišle prav, a ne? Hkrati pa neobhodno, a ne, je to povezano, a ne, tudi z temi stvarmi, z spancem, a ne, krajši čas spijo, imajo povišen tlak, so bolj debeli, imajo zvišene trigliceride, imajo inzulinsko rezistenco, skratka spet tudi ta kardiometabolna tveganja. Zdaj, pri otrocih to je problem, a ne, pri otrocih je tudi spremenjena igra, a ne, in otroci, ki se zatekajo v ta sodobni svet, a ne, elektronke, a ne, imajo veliko težav na različnih nivojih, a ne, od tega, a ne, da prejmejo manj dnevne svetlobe, a ne, da bi rabili več vitamina D, a ne, to vpliva na rast, na imunski odgovor, da so prejemniki več modre svetlobe, kar moti njihov spanec, da imajo lahko težave z vidom, da so zasedeni, kar spet vpliva na rast in razvoj, a ne, kosti, mišice, telesna sestava. In seveda, ne, tudi te multisenzorni močni dražljaji, ne, te so pa lahko tudi motilci pozornosti, motilci tega, kako smo mi vzdražni, a ne, in to sledenje algoritmov, ki te nauči računalnik, a ne, to v bistvu pomeni manjšo ustvarjalnost kasneje. Socializacija poteka drugače, tako da imajo ti otroci lahko slabše odnosne kompetence in tudi manj empatični so. Ha. Zanimno sem dala tole, da si boste zapomnili, dejansko vse poti vodijo v Rim ali pa iz njega, tle je ključna beseda ranljivost. A ne? To se pravi, če je pri tebi prisotna ranljivost, potem boš bolj dovzeten za ta vedenja, a ne? Ki ti ne bodo pomagala kasneje v življenju. Zdaj imate tlele tega fantka. A ne? 9 let je star, v šoli so opazili, da je zadnje leto postal zelo agresiven, ima zbruhe besa, uporablja številne odrasle izraze za genitalije, večkrat lula na malem igrišču za šolo, česar prej ni počel, razlaga, kako bo obogatel in si kupil motor. Starši so bili pri njem že v prvem razredu zelo poznosni, ker je znal uporabljati računalnik. Zdaj se sošolci dogovarja, da vsako popoldne med 16. in 19. uro igrajo igrce. A kaj pritegne vašo pozornost? Lula, ja, lula, ne. A to pričakujete od tog starega? Ne, ne. A je še kaj tazga? Agresija, v zadnjem letu nekaj se je spremenil zgleda, izbruhi besa, odrasli izrazi za genitalije, razlaga, ko bo obogatel, si kupil motor, ne vem, mogoče trguje z bitcoini, kaj pa če ima kakšnega malo starejšega zvodnika, ki mu je obljubil, da bo kaj dobil. Igranje igrc med 16. in 19. uro, vsako popovdne, a je to veliko, a je to malo? To ogromen, ne? Ja. Starši, kako je tle povezano z starši? Nekako imate občutek, da nimajo uvida, ne, kaj se sploh dogaja. Zdaj, a bi se kar odločil, da je ta fantek spolno zlorabljen? Ne, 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 ampak morate pa vedeti, da v bistvu tudi ni pa to mnemoničnega vedenja za spolno zlorabo. A ne? Majhni otroci se samo zadovoljujejo, rade opazujejo nage ljudi in to komentirajo, kar bi lahko rekli, da gre tudi za voyerizem, lahko bi rekli tudi za delno ekshibicionizem, a ne, ne razumejo še osebnih mej, ampak recimo tak 9 let star fantek, ta pa že ve, kje so osebne meje, a ne? On je mal prestar za take stvari. A ne? In seveda tako agresivno, usiljivo, težko preprečljivo vedenje, a ne, ki ga ne morete ustaviti, a ne, to pa opozarja na možen spolno neprimeren stik. A ne?
Podobno je s telesnimi zlorabami. Ja, otroci padejo, se udarijo v kolena, imajo plava kolena, potolčena. Ja, tudi v glavo se udarijo. Enoletnik pade, se udar glih v glavo. Verjetno ste imeli kakšnega svojega otroka, ki ste si mislili, pa pišu, kaj glih na glavo mora vedno past. No. Ne? Ampak oni imajo velike glave, ne? In enoletnik, ki začne hoditi, tista velika glava res zaniha in se res udarijo v glavo, ne, ko padejo. Ampak dojenčki ne plezajo po stopnicah. Če vam začnejo starši razlagati, da je 6-mesečnik se potolkil, ko je plezal po stopnicah. Halo, 6-mesečnik začenja samostojno sedeti, ne pa se plazati. Ja? V končni fazi tudi, če je splezal v četrti štuk, ne da bi kdo od staršev opazil, da je otrok pred 12 mesecih izginil, kakšno je tle varstvo, kakšen je nadzor. In ne pozabiti, da ne udarci v glavo pa trebuh so itak najpogostejši vzrok smrti zlorabljenih otrok. Zaradi tega otroci umrejo. Zlorabljeni otroci umrejo. To smo imeli tudi v Sloveniji, ne? Vse se verjetno spomnite. Zdaj, a tako vedenje lahko opazite še kdaj? Ne, se sem že prej rekla, ni pa dognomoničnega vedenja za spolno zlorabo, če se spomnite unega fantka. Podobno se otrok lahko vede tudi v drugih stiskah, a ne, obločitvi, ob smrti družinskega člana ali pa v smrti ljubljenčka. Ne. A veste, tudi doma otroci so lahko zelo navezani na svojega psa. Ne. Lahko ima težave v šoli, s prijatelji, lahko so pa tudi kakšni drugi stresni, travmatski dogodki. Nekaj bi rada, da mogoče vse en gremo čez, če pa vem, da to že veste, kadar imate veliko dejavnikov, ki so tukaj našteti, potem se možnost za spolno zlorabo seveda zveča. Ne. Otrok, ki se drugače vede, igra, ki nakazuje spolno spolnost, če ima nočne more, težave pri spanju, če je nemiren, zaprt vase, če so prisotne nenadne spremembe razpoloženja, negotovost, osebnostne spremembe, če opaste vedensko regresijo, lulanje, močenje postelje, če se pojav neosnovan strah pred določenimi ljudmi prostori, ampak to ni neosnovan, to je lahko zelo dober osnovan strah. Ne. Če so prisotni izbruhi jeze, spremembe pri prehranjevanju, uporaba novih odraslih izrazov za dele telesa, ne. Govori o novem ali pa starejšem prijatelju ali pa ima neka darilca, ki jih ne zna pojasniti, odkot so, če je prisotno samo poškodbeno vedenje, če so prisotni telesni znaki, ne, bolečine, odrgnine izpuščajo okoli usta ali genitalnega področja, zdaj jasno, telesne znake, ne, bomo najbolj videli pediatri, ne. To se pravi, je pa to pol že forenzičen material, a ne. Mi moramo potem to tudi dokumentirati, slikati, a ne. Tako da je pač potem tle treba pravilno ravnati, a ne. Ali pa seveda, a ne, če se pri otroku pojavi spolno prenosljiva bolezen ali pa celo nosečnost, a ne. Pobeg, zavračanje stikov z določenimi osebami. Vsaka od teh stvari, nočna mora, a jo imajo dvoletniki, triletniki nočne more. Majo. Nočne more so razvojne tam v recimo starosti 2-3 let. So razvojne. Ampak, a ne, če imate pa več stvari, ki se dogaja, a ne, a veste, ni samo ena stvar tista, ki vas bo upozorila, da se nekaj dogaja. Več stvari bo, pa morali boste pozorni biti, a ne, da boste pač ujeli te stvari. Pričemer so nekatere od teh stvari so, spadajo že pod forenzični material, a ne. Zakaj smo v bistvu sploh pomislili, da je otrok žrtev zlorabe, da se nekaj dogaja? Ne zato, ker se usiljivo oblač, ne zato, ker je razdražljiv, ne zato, ker je agresiven, ne zato, ker veliko uporablja računalnik, ali pa zaradi kakšnih drugih presodkov, ne vem, zato, ker so doma revni, pa ker je itak nasilja v tej družini. Ne, zato, ker se vede drugače kot enako stari otroci. To pa zdaj avtomatično pomeni, da morate pa vi malo vedeti, kako se vedejo toliko stari otroci, a ne? Če so nočne more lahko razvojno obdobje, a ne? Imajo tudi svojo diagnozo, a ne? Pavor nocturnis, a ne? V naši klasifikaciji bolezni, a ne? To je razvojno, a ne? Ampak, če se pa to pojavi, a ne? Pri 9 letih, to pa ni več razvojna stvar. To je pa nekaj drugega tle zadej,
Skratka, morate poznati to vedenje in seveda za vsakim vedenjem obstaja razlog. Otroci se tako vedejo zaradi tega, ker imajo razlog, da se tako vedejo. Raziskati je treba, kaj se dogaja. Ko to raziskujemo, moramo biti spoštljivi, moramo braniti otrokove meje, moramo biti ob tem empatični, moramo biti odprti, če se le da, čim manj predsotkov, mora nas otrok zares zanimati, kdo ta otrok zares je, moramo se vprašati ne samo, kaj se dogaja, ampak tudi kako se počuti, pa ne spraševati na vprašanja, zakaj otrok nima odgovorov. Prej smo slišali, da bodo ljudje spraševali, zakaj, ja, to so najslabša vprašanja, če delate z otroki. Ja? Ne sprašujemo, zakaj. Okay. Kako se kažejo posledice takih zlorab? Pač v skladu s tem, koliko je star otrok. Pri dojenčku pa pri malčku bomo našli več poškodb, ki se jih ne bo dal razložiti, več bomo imeli čustvenih težav, težave bodo na področju uravnavanja vedenja, motne navezanosti na starše, starševstvo je blazno pomembno, zlasti v tem obdobju in pač razvojne motnje se bodo lahko začele kazati. Pri večjem otroku prisotna anksioznost, motnje pozornosti, nizka samopodoba, vrstniški problemi, šolske težave, težave v rasti in razvoju. Tle moramo vedeti, da otroci, ko se jim rast ustavi, takrat je ponovat nekaj zelo narobe. Lahko je telesno nekaj zelo narobe, lahko je pa dejansko tudi psihično. To se pravi, tlele rast je en tak pomemben pokazatelj, ampak zelo pozen. Pri najstniku bomo najdeli več zlorab substanc, več tveganih vedenj, motne hranjenja, mogoče tudi učno manj uspešnost. Pri odraslih bodo prisotne osebnostne motne, kronične bolezni, tudi razvoj kronične bolečine. Zdaj ne vem, koliko ljudi poznate za bolečino v križu. Bolečina v križu je zelo pogosta, ampak taka dolgotrajna kronična bolečina, ki jo opredelimo tudi kot kronično razširjeno bolečino, ko jemljamo anamnezo, se zelo pogosto izkaže, da imajo ti ljudje zelo težke izkušnje ali iz otroštva ali pa potem iz odrasle dobe. In se te stvari kar nabirajo, dokler pač nekaj ne poči. Ko so ljudje starejši, hitreje imajo zniženo kakovo življenje, imajo več finančnih problemov, tudi so lahko bolj depresivni in seveda to vse lahko vodi tudi v prezgodno smrt. Skratka, te težke izkušnje iz otroštva, tudi zlorabe, se zapišejo ne samo v možgane, ampak dejansko tudi v telo. Telo nosi posledice. Tudi, če imate vi občutek, sej ni bilo tako hudo, sej si je pomogel, sej dobro funkcionira, spomnite se Janeza, pride trenutek, verjetno najkasneje takrat, ko se srečaš z svojimi otroki, ko pridejo določene stvari na plano. Je pa res, da ko pridejo na plano, je to prvi korak do celjanja. Zdaj se mogoče sprašujete, pa dobro, kako pa to, da nas je sploh toliko normalnih? Spet sem tako politično nekorektna. Ja, kako to, da nas je toliko, ki pa sploh funkcioniramo? Ja, dejansko se človek začne spraševati, če je teh zlorab toliko velik, če so te težke izkušnje, kako pa mi v bistvu sploh lahko kar približno dobro funkcioniramo? Dejstvo je, da smo mi narejeni za stres. Mi imamo to stresno os, hipotalamus, hipofiza na adrenalke in smo opremljeni za spopadanje s stresom. Če seveda tega stresa ni preveč, ni pretežek, pa ni predolgotrajen. Lahko si pa tudi pomagamo, obstajajo določeni triki, lahko smo realni, ne perfekcionistični, ampak v dobi sodobne elektronike, ko nas šopajo za tem, kaj vse je perfekt in ko mi nikoli nismo dosti dobri, ker s tem kapitalizem služ, da nikoli nisi dovolj dober, hkrati te pa fopajo s tem, da je lahko vsak vse, čeprav vsi vemo, da vsak ne more biti vse, pol nam spodrsne tudi na tem nivoju. Če si postavimo urnik znotraj zmožnosti, ne tako kot jaz danes, ker pač šopam, ker vam hočem veliko stvari povedati, če poskrbimo za dober spanc, če poskrbimo za normalno fizično dejavnost, če skrbimo za zdravo prehrano, če si najdemo čas za sprostitev in če postanemo starši dojeni, pa spolnost, to je tudi tako zelo, se sproščajo tudi taki hormoni, ki so nam uprit,
Takrat pravzaprav, če vse to naredimo, se nekoliko lažje spopadamo z stresom. Življenje je težko, tako je. To je dejstvo. Zdaj, kdo pa iz tega življenja dober izide, to seveda je pa velik dejavnikov, ki na to vplivajo. Zato bi vas rada spomnila na to, da v bistvu, kako dober se mi izmažemo iz teh situacij v življenju, gre v bistvu za eno tako ravnotežje med zaščitnimi dejavniki pa dejavniki tveganja. Če smo ranljivi, ampak če imamo pa hkrati ob tem visoko reziljenco, to je pa ta prožnost, fleksibilnost, miselna čvrstost, potem jo bomo pa kljub težkim izkušnjam boljš odnesli. A se da reziljenco krepiti? Tale gospod, ta sivolasi gospod, to je Roberto Canessa, to je kardiolog, ki je imel predavanje letos na otroški bolnici v Filadelfiji. Roberto Canessa je eden od dveh, ki je skupaj z Anandom Paradom šel iskat pomoč, ko je strmoglavil avion Fairchild v Andih v 70-ih. Na avionu so bili sami mladi fantje, reprezentanca ragbijska, ki so šli na tekmo in avion je strmoglavil v Andih, po treh dneh so jih nehali iskati, so sklenili, da pač verjetno niso preživeli. In potem so se oni nekako zorganizirali, precej jih je pomrl, ampak so jedli trupla svojih prijateljev, svojih sorodnikov in potem so se pač odločili, da zdaj bodo morali sami najdeti pomoč, ker pomoči sicer ne bo. In kljub tej izredno težki izkušnji, to je verjetno ena najtežjih izkušenj, ki se jih lahko zamislite, so se ti ljudje pobrali. Če bi lahko tle rekli, bi rekli, tle je šlo za težko izkušnjo v odrasli dobi. Kako to, da so se pobrali, kako to, da je Roberto Canessa celo eden od priznanih kardiologov. Ravno zaradi te rezilience, a se da rezilienco odpornost gojiti? Ja, da se jo. Da se jo gojiti z telesno dejavnostjo. To, da v bistvu ti veš, da je kdaj treba zobe stisniti, da se je treba prešvicati, da je včasih treba narediti 3 korake več, kot vsi ostali, ampak tako dan za dnem pa boš pol kmal ti tisti, ki boš vedno lahko vodil pohod. V naravi, zaradi tega, ker narava ima veliko dobrobiti za naše telo. Če se ukvarja z umetnostjo, glasba, slikanje, fotografija, ples, zelo pomemben, tle lahko mi izražamo svoje, tudi mogoče, če kognitivno nismo dovolj močni, ampak umetnost nam omogoča, da skozi druge kanale izrazimo tudi svojo ustvarjalnost. Ustvarjalnost je tudi spodbuda k miselni čvrstosti, spodbuda k empatiji, vključno za spodbujanje dialoga, avtentičnosti. To, da smo povezani, umeščeni v družino in družbo, zelo pomembno. Najslabše do vsega je pa dolg čas sedenje na kauču, buljenje v ekrani in tvegana vedenja. Zdaj ste že pravzaprav videli, da tisti, ki so zelo ranljivi, marsi česa od teh stvari, ki spodbujajo rezilienco, nimajo, ker živijo v okolju, ki tega ne spodbuja, ampak rezilienco se da, da se jo naučiti, da se jo preuzgojiti, tudi z čuječnostjo. Čuječnost je ena od takih tehnik, ki zelo spodbuja, da smo bolj rezilientni. Aha, zdaj pa gospod, jaz spet rabim vas tle ob meni, ne? Res noče, noče, jaz ne vem. A da se je prekinil ta krok. Zdaj ste prehiter gor pršeli, ne? Mislim, da treba samo počakati. Aha. Zdaj smo pa... Čekajte, bom probala. Samo poskoval. Ja, se. Takole. Pa, se je spet ustavil. Malo nagaja. Malo nagaja. Zdaj, hvala, ker ste vi toliko potrpežljivi, ker računalnik zgleda ni. Mi bi lahko dejansko otroku zamenjali karte, tiste težke karte, ki jih je dobil, tiste težke izkušnje, ase, in kako mu jih najlažje zamenjamo. Tako, starši so izjemno pomembni, starši so otroku lahko sidro, če so starši z otroki povezani, če se zavedajo svoje odgovornosti, so avtentični, s tem otroku kažejo, da je otrok za njih pomemben. In v bistvu učiti otroke, da jih mi imamo brezpogojno radi, potem bodo tudi oni to ljubezen lahko kasneje izkazali svojim otrokom.
Vi boste videli, kako dobro ste svoje otroke vzgajali, ko boste videli, kako delajo vaši otroci za vašimi vnuki. Takrat boste vedeli. Drugi odrasli, to je naslednja karta, ki jo lahko damo. A ne? To se pravi, to smo pa že mi. Če poznamo otroka dalj časa, če ga poznamo tako dobro, da lahko opišemo vsaj tri pozitivne lastnosti, a ne, ali pa talente tega otroka in če nas otrok lahko brez zadrege prosi za pomoč. To je zelo močna karta, ki jo lahko damo otrokom, s katerimi smo v stiku, ki niso naši otroci. Če imamo do otrok visoka pričakovanja, jaz sem pediater, mogoče je tukaj kakšna učiteljica, na centrih za socialno delo, tudi delate z otroki. Če otroka poznamo vsaj 8 tednov in če včasih takrat, ko otrok zares rab, verjamemo vanj ga bolj kot on verjame vase. In če ste vi tista oseba, na katero se otrok lahko obrne, pa ne za težavo, ki je v zvezi za šolo, pa za nekaj drugega, da vas lahko pride vprašati za nasvet. In če ga poznamo tudi izven šole, a ne, potem smo mu dali še eno dobro karto, smo mu nadomestili enega asa. In priložnost, a ne, da otroku damo priložnost, da lahko se izkaže, a veste, da ga lahko pohvalimo, da mu damo možnost, da se ob nas počuti, da je cenjen, da ima vrednost, da ima pomen, sam zato, ker je. Ne zato, ker je priden, pa ne vem, kaj je naredil v šoli, ampak sam zato, ker je tak, kot je. A ne? In če mu v bistvu omogočimo tudi, da je uspešen na določenem področju. Mi otrokom lahko damo naloge, na katerih se bodo izkazali in bomo rekli, super, odlično si to naredil. A ne? Potem obstajajo pa še sistemski ukrepi, to so pa sistemski ukrepi, ki so povzeti po WHO-ju in se imenujejo INSPIRE. Kaj lahko naredimo, da v bistvu zmanjšamo možnost zlorab? Implementacija zakonov, zelo pomemben. Zakoni povezani z nasiljem, z zlorabami drog, alkohola in uporabe orožja. Naslednja črka N, norme in vrednote v družbi, a ne? Nesprejemljivost nasilnih vedenj, enakovrednost deklet in fantov, S za varnost, okoljska varnost, tega si otroci ne morejo zagotoviti, to lahko naredimo samo odrasli oziroma družba. Pa seveda, da mi identificiramo problematična področja in ponudimo tudi intervence. P za podporo staršem in skrbnikom, programi opolnomočenja, programi starševstva, vzgoje za starše, zelo, zelo pomembno. Izobrazba, skrb za šolanje vseh otrok, učenje veščin, opolnomočenje otrok in družin. R za rešilne strategije, moramo imeti tudi rešilne strategije, to se pravi dostopnost urgentnih, zdravstvenih, psihiatričnih in socialnih služb. In E, ekonomska podpora in spodbude ekonomske izenačenosti moških in žensk, skratka, ustrezne ekonomske spodbude. To so pa sistemski ukrepi, pri čemer verjamem, da je danes tukaj v dvorani nekaj tudi odločevalcev, ki lahko pripomorejo k uresničevanju tega programa INSPIRE. In če bomo vse to skupaj naredili, potem bomo mogoče zares omogočili otrokom, da bodo živeli svoje urojene potencijale. Zaključila bom pa za tole pesemco. Nekoga moraš imeti rad, pa čeprav trave, reko, drevo ali kamen. Nekomu moraš nasloniti roko na ramo, da se lačna nasiti bližine. Nekomu moraš, moraš, to je kot kruh, kot požirak vode, moraš dati svoje bele oblake, svoje drzne ptice san, svoje plašne ptice nemoči. Nekje, vendar mora biti zanje gnezdo miru in nežnosti. Nekoga moraš imeti rad. Hvala.